Zdravo, banda. To, kar zdaj gledate, ni osvežilna fronta, ampak je njena krajša in mlajša različica 10 neugodnih vprašanj, na katera bo dan zavoljo svojih prehranjevalnih navad odgovarjal Roni Kordiš, Hat, Živjo, ki ga poznamo spleta, Posotja, ki vse si. Posot, na Twitterju, Instagramu, Facebooku, hat.si. Hat.si. Danes pa v restauraciji Gaudi, fajn smo narimala. Odlična restauracija, meni je všeč njihov, meni. Jaz bom še probala, če mi je, ker sem prvič danes tukaj, ampak gremo kar zdaj s 10 neugodnimi vprašanji. Pripravljen? Me je strah. A si vegan ali vegan? Glede na to, da prihajam iz Zasavja, sem kar vegan. Ne vem pa, kaj prav, SSKJ. SSKJ se strinja s tabo. Hvala. Nimaš kaj zaskrbeti. Pa je tvoj prehranjevalni režim politični statement, osebna preferenca do hrane ali mogoče nek zdrav način življenja? V bistvu gre bolj za mojo trmo. Če se nekaj odločim, potem se tistega tudi držim in v tem primeru je bilo pač lansko leto 1. maja odločitev, da pač poskusim z vegansko prehranjevanjem za en mesec, zdaj pa je na leta pa pol in jaz še vedno uživam v tem načinu prehranjevanja. Ni nekega globjega pomena pri meni. Ampak kaj je pa tisto, kar te potegne? Predvsem to, da se moje telo zelo dobro odziva in da se zelo dobro jaz počutim. Torej več energije imam, pa predvsem manj kompliciran s hrano. Ampak kak se pa ljudje odzove, ko poveš, jaz sem vegan? Ja, v bistvu smo še vedno v nekem takem bablu, ki pač veganstvo je nekaj čudenega in zakaj ne ješ, zakaj ne ješ. In ki jih pileš v neko tako restauracijo, ugotovijo, da ta način prehranjevanja sploh ni tukaj slab, oziroma da je zelo dober. Mrzdo se je že tudi premislil in je začel pač tudi enkrat na teden jesti veganske stvari, ker je čisto drugačen odnos do hrane potem. A misliš, da me boš prepričal? Jaz upam, da te ne bom prepričal, zaradi tega, ker ni moj namen, da te prepričujem, ampak če boš uživala, pa ja, zakaj pa ne bi poskusila večkrat to? A te kdaj tudi kdo začne, v bistvu potem, ko poveš, da si vegan, razlagati pa se upravičevati, da se jaz jem pa meso sem dvakrat na teden, pa ful malo ga pojem, pa se ne jem toliko hrane živalskega izvora. Mislim, definitivno, da je velika to, sem jaz ne vem, zakaj bi se ljudje upravičevali. Vsak si izbere tiste pač stvari za prehranjevanje, kar mu pašejo. Bolj zanimiva stvar mi je recimo, da doma pač v, ne vem, obletnicah oziroma pač teh rojstnodnevnih zabavah, je vedno hrana vsa pripravljena zdaj vegansko, prav ekstra, zaradi tega, ker jim je tudi všeč ratar. A vas je lahko vegan, kar se tiče prehranjevanja v restauracijah, tudi zunje Ljubljane? Ja, v bistvu tam imam pa eno tako preprosto navado, da pač vsakem natakarju povem, da pač lahko zavtečem, lahko skup pade in potem se takoj najde, ja, v juho smo pa res dodali še mogoče malo smetance, sam zaradi okusa in potem pač se hiter razkristalizirajo stvari. To je v bistvu sam pač nek lakmus papir se mi zdi, s katerim pač malo bolj dosežeš pač učinek tega. Kako strojno opremo pa rabiš doma, da lahko pol se sekljaš vse oreščke pa vse te stvari pripraviš? Jaz si ful predstavljal, da boš metene mikserje, take divje. Ja, jaz sem si tudi na začetku predstavljal, da bom si ful zakompliciral s tem življenje. V bistvu en dober mešalnik oziroma blender, in v njem lahko pripraviš vse, od veganskega mleka, do razno raznih zmešančkov, smutijev, tako da manj kompliciraš, lažje. Kaj pa po noč, ne? Recimo, če grejo ljudje ven, pa so potem lačni, pa greš na burek, ne? Kaj je tvoj ekvivalent bureka sred noči? To je pa super vprašanje. Mislim, jaz dejansko ne kompliciram prehrani. Pojem banano ali pa kaj tazga. Burek, kebab ali pa kaj tazga, je pa malo druga stvar. No, tudi kebab se da dobiti recimo čisto veganski pač izvedbi. Kako si postavljaš pravila, kaj boš jedel? A greš prav tist, to je vegansko, to ni vegansko in kako to popol Coca-Cola, ker jaz vem, da jo piješ, pride zraven? Coca-Cola je za mene nekaj tazga, brez česar verjetno ne bi mogel živeti. Jaz si dejansko ne postavljam pravil, ker pač jaz ne naredim zjutraj spisek 8 jedi, ki jih bom tist dan pojedel in si pripravim hrano, ampak pač vzamem tist, kar pride. In pač sam pogledam, ja, če nima živalskih, mislim, če nima hrana živalskih izvora, potem pač ne kompliciram in pač pojem. Si kar ješ, kjera zelenjava bi bil, če bi tebe najbolj predstavljala, wow. Kaj bi se odločil? V bistvu, če bi lahko jedel, kar bi hotel, potem bi verjetno zelo velik mangota jedel, ali pa rukola mogoče celo. Rukola mi je zelo dobra. Malo pekoča. Ja, točno to. Ampak če je domača. V bistvu začnem razmišljati veganski način prehranjevanja, gledati svet skozi drugo prizmo pa tako naprej. Tudi drugače začneš se obnašati do, ne vem, osnaževanja okolja, do vseh teh stvari. Prej recimo tega nisem poradil, zdaj pa čez dalje bolj opažam te stvari.
Kako pa stane, da si vegana? Je dražje, kot bi si vse jedla, ali ceneje, ali nisi opazil razlike? Če ne kompliciraš, potem je tako rekoč vse. Ja, če bi pa verjetno 8-krat na dan jedel različno hrano, pa tako naprej, pa če bi upošteval vse tiste predpise, ki jih imajo, kaj je treba, da je v veganski hrani, pa tako naprej, bi bilo verjetno precej več, zaradi tega, ker je treba tukaj prehranskih dodatkov pa vsega. Jaz mislim, da pač telo samo dost pove o tem. Ja, mrskak znanstvenik oziroma mrskak, ki se ukvarja s prehrano, bi rekel, da čisto napačno razmišlja. Ampak dokler meni telo ne pove, da pač ničesa manjka, pač jaz to normalno funkcioniram. Vsake pol leta grem pa še na zdravniški pregled, da mi pač tudi zdravniki povejo, da je z mano vse v redu in da pač se ne poznam, da se vegansko prehranjujem. Kjero je najbolj butasto vprašanje, ki se ga dobil glede veganstva, pa moja ne štejejo? Mogoče je ravno to, zakaj ne ješ pač mesa? Ja, v bistvu zaradi tega, ker sem se odločil tega. Tukaj je preprosto to, vsej pač ljudje lahko stojimo za tistem, kar se odločimo in pač to delamo. Recimo, tudi ne vem, v življenju še nisem poskusil alkohola in to je potem pač prevaga. Potem je več vprašanje na to temo, kot kar pa na veganski način prehranjevanja. Sploh glede na to, da je v zadnje pol leta, rato to zelo velik trend v Sloveniji tudi. Na Twitterju je dost pogosto debata, zakaj vegetarijanci in vegani jedo hrano, ki se je reče klobasa, pa ne vsebuje mesa. Kakšen je tvoj odnos do tega poimenovanja in si ti tudi rad v trgovini kupiš vegansko klobaso? V bistvu nisem probal še, ampak ok, enkrat bom verjetno mogel. Verjetno zato, ker je lažje poimenovati neko stvar, tudi veganski burger. Ja, zakaj bi imenoval neko stvar, ki pač nima mesa ali pa karkoli že burger, če je pač osnovna sestavina pač nek del mesa. Verjetno zato, da lahko ljudje sploh razumejo. To je isto, kar, zakaj jaz pravim za sebe, da sem vegan. Zaradi tega, ker je lažje razlagati na ta način, kot pač, da se prehranjujem brez živalske hrane. A med, ja, ne? Jaz tudi medu ne, čeprav je to je polemika, ampak ne vem, če ni potrebe, potem ne. Ne vem, čaj lahko tudi čist brez vsega, tudi brez sladkorja recimo, čist paše. Ljudje se vedno rangiramo. Veganstvo je zelo trendi, a se kdaj počutiš superiornega zaradi tega, ker se vegansko prehranjuješ? Še daleč od tega. Če bi se zaradi svojega prehranjevanja počutil superiornega, potem bi pač, ne vem, 2 leta nazaj, ko sem testiral vse burgerje, mogoče se čist drugače počutil. Ne, jaz se ne počutim superiornega. V bistvu sem čist navaden človek, se je pač sam odločil za neko stvar in jo ustraja, zaradi tega, ker se mi zdi fajn. Jaz sem vsejedka, ti si vegan, kaj bo z nama v prihodnosti? Kdo bo preživel, kdo ne bo, kdo bo trendi? V bistvu, če bi ljudje vso hrano, ki jo pač pojemo, pridelali sami, potem ne bi bilo nobene debelosti, potem ne bi bilo nobenih pač taktičnih in drugačnih pomislekov, filozofskih ali pa karkoli že. Glede na to, da pač smo še vedno v nekem takem čudnem bablu, jaz mislim, da je fajn, če se človek zna sam priskrbeti svojo hrano. In veganstvo je precej lažje. Ne predstavljam si, da bi mogel za neko kravo laufati in pač jo potem rezati ali pa kaj tazga, ker to pa malo stisne vsem pri srcu, recimo. In ti imaš vrt? Jaz imam vrt in jaz sem letos pridelal svojo zelenjavo in sem ponosen na to. In v bistvu glede na to, da sem imel vrt pred 15 leti, pa sem se odločil, da ga bom uničil oziroma pač, da bo raj trava tam rasla, mislim, da bo drugo leto vrt en parkrat večji. Zaradi tega, ker je okus hrane povsem nekaj drugega, kar pa tist, kar smo navajeni, recimo, jest v samih pač, trgovinah. Super. To je bilo zdaj teh 10 neugodnih vprašanj. Zdaj naj čaka ugodnejša hrana. Vi pa v ponedeljek poglejte oddajo Osvežilna fronta ob 17:30 na prvem programu. Roni, boš gledal? Seveda bom gledal. Z veseljem bom gledal. Bodte kot Roni tudi vi. Poskusite vegansko hrano in glejte Osvežilno fronto.